Jaz bom zdaj zelo neposreden. Varuh človekovih pravic je pomembna institucija, koalicija je dala enotno podporo, več od tega koalicija ne more narediti. Odgovornost, da najde kandidata, ki bo dobil 60 glasov, ni na koaliciji, ampak je na predsednici. Predsednica mora to odgovornost prijeti nase. Ne more jo prenašati takrat, ko ji to ustreza, na kogarkoli drugega. Mi smo svojo podporo njeni kandidatki zagotovili, od tu dalje je to izključno njena odgovornost in njena naloga. Vse ostalo zavračam, to je prvo. Drugo, dosti časa sva govorila o tem, kakšnih res zoprnih časih, težkih časih se danes nahaja Slovenija, pa tudi Evropa. Ravno v teh časih se na evropskem nivoju, na Evropski banki, centralni banki odloča o tako pomembni stvari, kot so povišanje izdatkov za obrambo in varnost. In Slovenija, popolnoma nepotrebno, nima svojega predstavnika, ki bi lahko o tem enakopravno glasoval, po domače. Zato, ker predsednica ne zmore opravljati svoje naloge, je Slovenija brez predstavnika točno na točki, kjer se odloča o obrambnih izdatkih. A se vam to zdi državotvorno? Meni ne čisto.